Razpravljali bomo o tem, kaj nam sploh pomeni duševno zdravje, kateri vplivi iz okolja krojijo naše duševno zdravje in kje vse najdemo vire pomoči, katere spremembe lahko krepijo naš razvoj. Mladi so po uvodnih nagovorih o tem razpravljali v štirih skupinah. Jaz sem bil pa v skupini, kaj je duševno zdravje, se pravi neka definicija. Pri nas smo pa poudarili, da je zelo treba paziti, kako ravnamo s čustvi drugih, da je zelo treba tudi paziti, na koga se bomo mi obrnili. Predvsem pogovori z osebami, ki jim zaupamo, če imamo kakšno težavo, kaj nas muči, da se pač pogovorimo z osebo, ki zaupamo. To je lahko kakšen sovrstnik, starši, predvsem. Če pa se pač ne zaupamo doma, razredničarka, psihologinja. Pri Zvezi prijateljev Mladine Slovenije, ki je 33. nacionalni otroški parlament organizirala in ki letos praznuje 70 let delovanja, opažajo, da se je duševno zdravje otrok slabšalo že pred epidemijo. Z njo pa je bil dosežen vrh. Želijo si, da bi na šoli bilo več svetovalnih delavcev. Jaz mislim, da je morale biti krajše vrste, da lahko dobimo psihiatra hitreje. Kaj so mi moje sošolke povedale, so čakale celo 6 mesecev, da so dobile prvi obisk k psihiatru. Poudarili so še, da veliko stisk povzroča šola in da zato predlagajo napovedano preverjanje znanja. Najpomembnejše se jim sicer zdi spodbudno domače okolje, zelo važno pa je tudi, kako se počutimo v družbi. Se mi zdi, ogromno krat se vrstniki sami med sabo nekako točejo dol in se mi zdi tukaj res ključno, da vi držite skupaj, da se vi pogovarjate o tem. In skupaj so pripravili nekaj konkretnih predlogov. Ideja je bila tudi, da bi naredili prostore na šoli za druženje, ker tega na šoli ni. Prišli tudi ideje tako rekoč poštnega nabiralnika, ki je v bistvu en tak sistem, kjer ti anonimno sporočiš šoli, psihologini, sporočiš jim svojo stisko in oni ti anonimno odgovorijo in ti pomagajo. Tema prihodnjega 34. nacionalnega otroškega parlamenta ostaja enaka.